Jože Zupan je bil več kot 40 let zaposlen na osnovni šoli v Šentrupertu, polovico časa kot učitelj, polovico kot ravnatelj. Bil je aktiven soustvarjalec kulturnega utripa, njegov nemirni ustvarjalni duh pa ne počiva niti po upokojitvi, ko mu največ časa vzamejo razstave rastoče knjige. Prvo je pred 15 leti postavil v Trebnjem. Kar koli se je lotil, je naredil z odliko. Jaz ga spoštujem kot očeta, kot moža, kot občana in kot, jaz bi kar rekel, velikega Slovenca. A zaradi vsega, kar je naredil za Šentrupert in za kulturo v našem kraju, si je to uvrstitev v rastočo knjigo preprosto zaslužil. Mislim, da se nihče ne sprašuje, zakaj, ampak je bilo vprašanje samo kdaj. Listino rastoče knjige občine Šentrupert je gorenjski Šentruperčan prejel ravno na obletnico rojstva svoje matere. V začetku aprila je ob svojem 80. rojstnem dnevu izdal knjigo V objemu življenja. Naslednjo širitev rastoče knjige občine Šentrupert pa načrtuje za jesen. Živim za Šentrupert, kot da bi bil moj rojstni kraj. Delček je, tu je mladost mojih otrok. Razstavo izvirne ilustracije Mladinski del bo dopolnila ilustracija Petra Škerla. Ob 400-letnici šolstva v Šentrupertu je ravnatelju tamkajšnje osnovne šole predal portret Jožeta Zupana. Kot je Zupana pri delu vodila neizmerna ljubezen do lepega, tako je bil tudi slovesni dogodek preplet izbrane slovenske besede, pesmi osnovnošolskega zbora in glasbe virtuozov glasbene šole Trebnje.